V davnih časih, za tremi gorami in štirimi vodami, je živela slončica Neli. Na srečo pa nam ni treba tako daleč, ker na travniku za hišo je tudi pestro. Miren travnik ob robu gozda, kjer kar mrgoli življenja. Polžek se sprehaja. Ptiček žvrgoli. Metuljček se v vetru podi. In pikapolonica na rožici sedi. Ampak veste, to ni pikapolonica kot se ostale. Njene pike prav posebne so oblike. Srčka tri na vsakem krilu, da na celem travniku ni takih. Nita Kara, kateri je rožica pravila kar pika, se je rada na Erdjanu sončila cele dni. In Erdjan, postavna visoko rastoča rožica na prisojni strani travnika, je bil vsakodnevnega nitakarinega obiska vsakič znova srečen. Kot vsak dan, se je pridna pika tudi tisti večer svoji skromni sobici v rožnatem naselju odpravila spat. Moja omarica, moje pike. Oropali so jo, nepridipravi so ukradljeni takarine pike. Žalost jo je preplavila, začela je jokati in se ni več ustavila. Jokala je toliko časa, da je še Erčosk, prihitel iz sosednje bilke. Kaj se je zgodilo? Tudi če je res, da imaš nepospravljeno stanovanje, ti ni treba še jokati zaradi tega. Pike so mi ukradli, Erčosk. Pike. Tvoje prelepe pike. Kdo bi lahko bil tako zloben? Tako naglas ta jokala, da se je še Ebidir v svojem gnezdu na vrhu drevesa zbudil. Ja, kaj pa vam je? A hočete zbuditi se v gost? Pike so mi ukradli. Pike so ji ukradli. Kra. Ok, naj vam bo. Lahko jokate že, ko je prvič danes. Ma se ne bi šli vsaj jokat hrožici, da bi jo še zalili s potoma, pa da bi jaz lahko še malo zaspal. Ne sramneš, ne maramo te. Imaš pa prav, pridi, Erčosk. Gremo k Erdjanu, on bo sigurno vedel, kako naj svoje pike nazaj dobim. Rožica, rožica, kaj ti je? Zakaj? Zakaj si mi to naredila? Kaj naredila? Se že cel dan sam jočem. Ne laži. Ko sem se zbudil, bilo že prepozno, a videl sem te, kako si stran letela. Ne, Erdjan, nisem bila jaz. Pike so mi ukradli. Erdjan je zaradi vsega izgubljenega mlečka padel nezavest. Na pomoč, na pomoč! Je vpila Nita Kara. Iznenada je iz bilke, pridrvel rešilec. Kaj za boga pa se je tukaj zgodilo? Je vprašal reševalec. Napadli so ga. Liste in steblo so mu oglodali. Razumem. Stran morate, ker bom operiral. Jaz bi... Gospodična, pustite me dela, če mu hočete pomagati. Pikapolonica v solzah odšla pod bližnjo smreko. Halo, kaj se je tako hudega zgodilo, da jokaš? Jo je prijazno vprašala poljska miška. Sobico so mi uničili, pike so mi ukrali in zdaj še rožico poškodovali. Kdaj so ti pike ukradli? Še pred kratkim sem te videla z njimi na polju. Kje si mi videla na polju? Tam čisto na koncu, kjer še nič ne raste. Vesela si izgledala, hihitala si se. Tisto nisem bila jaz, jaz se že cel dan jokam. Ja, z jokami zagotovo ne boš nazaj dobila. Nehaj se cmizdit in pejdi jih iskat. Pika se je počasi ustavila jokat, na hitro razmislila in... Ja, bo že videl lopo presneti. Še žal mu bo. Nita Kara je polna jeze poletela naravnost proti polju. Že oddaleč je opazila svoje prekrasne pike.
Navpično navzdol se je spustila na presnetega lopova. Takoj mi vrni piket, izloben hrošč, je zarjovela. Lol, je posmehujoče reagiral tat. Zakaj naj bi ti jih vrnil? Odkar jih imam, me vsi pozdravljajo in so prijazni z mano. Pa še tako pojedino sem imel na rožici, da sem mislil počit. Žiher bi te razneslo, ja? Ne sramneš. Takoj mi daj pike, če ne... Če ne kaj. Poglej se, kako si majhna, no. Bam! En udarec in z bahanjem majskega hrošča je bilo konec. Erdjan je priskočil na pomoč potem, ko se je zbudil in ko mu je miška razložila situacijo. Spet imam svoje pike, je veselo vzkliknila Nitakara. Na travniku za hišo je spet vse na mestu. Polžek se sprehaja, ptiček žvrgoli, metuljček se v vetru podi in pika polonica še vedno na rožici sedi. Veš, Erdjan, danes sem se naučila nekaj pomembnega. Z jokom se nič ne doseže. Moraš se potruditi stvari popraviti in ti morda uspe. Lahko noč, rožica. Lahko noč, pika. Mwah.